Pozdravljeni. Danes smo se odločili, da vam predstavimo novo serijo Vestonovih stojal za oder. Od stojal za zvočnike, stojal za sinte, mikrofonska stojala, skratka vse, za vse, kar naj bi stalo na odru ali ob odru. Tukajle imamo primer dveh stojal za sinte, in sicer KSA 005 in KSA 006. Razlika med njima je, da je petka enojen X in je primeren za lažje sinte, za razliko od šestke, ki je dvojen križ, ki je primeren za težje sinte ali stage piane. KS005 ima odličen sistem za prilagajanje šeststopenjske višine, in pa pasove, s katerimi lahko, sint dejansko pripnete na stojalo za boljšo stabilnost samega igranja. KS6 ima drugačen sistem, vseeno je enostaven, isto se lahko nastavi na šest različnih višin, in kot sem že povedal, je primeren za težje sinte, stage piane, in je bistveno bolj stabilen. Prav tako lahko seveda uporabljate tudi lažje sinte, če bi si zaželeli večjo stabilnost. Za več informacij nas pokličite ali pa si oglejte našo internetno stran www.muzikmaks.si.